Pozdravljeni otroci! Vesela sem, da ste se odločili za ustvarjanje in da si boste naredili svojo rokavičko. Katera vam je bolj všeč? Tista, ki je prepletena z vrvicami, ali tista z vzorčki? V nadaljevanju si poglejte, kako se katera rokavička naredi. Prijetno ustvarjanje vam želim. Pridružita pa se vam lahko tudi mamica in očka. Ti je všeč tale rokavička, prepletena z vrvicami? Rečemo ji tudi pretikanka, ker skozi luknjice pretikamo vrvice. Za izdelavo rokavičke pretikanke potrebuješ tanjši karton, to je lahko tudi embalaža kakšnih kosmičev, svinčnik, škarje, luknjač in seveda vrvice, nekoliko daljše. Uporabite lahko različne vrvice. Lahko so to tanjše vrvice darilnega traku, lahko je to volna, čisto navadna vrvica ali pa najboljše so vezalke, ker imajo na koncu plastični ovoj, s katerim gre čudovito pretikati skozi luknjice. Na karton s svinčnikom obriši svojo dlan. Lahko je malo večja, da boš lažje naredil nato na njo luknjice. Sedaj rokavičko natančno izreži. Tukaj ti lahko pomagata mamica in očka. Ob robu celotne rokavičke sedaj naredi z luknjačem luknjice. To lahko narediš sam, otrokom je to zelo všeč. Če pa ti le ne bo šlo, naj ti priskočita na pomoč mamica ali očka. Sedaj vzameš poljubno vrvico. Pri prvi luknjici naj ti mamica ali očka vrvico privežeta. Nato pa začni pretikati. Pri eni luknjici od zgoraj navzdol in potem pri naslednji od spodaj navzgor. Vse dokler ne prideš na okrog. Če želiš, lahko šivaš tudi od leve proti desni in od desne proti levi.
Takole, tale rokavička je končana. Nič hudega, če so zadaj vrvice malo prepletene. Naslednja rokavička je rokavička z vzorčki. Za izdelavo te rokavičke potrebuješ tanek karton, lahko pa tudi risalni list, škarje, svinčnik, barvice ali flomastre. Tudi pri tej rokavički najprej občrtaj svojo dlan. Tokrat rokavičke ne bomo izrezali takoj, ampak bomo najprej narisali različne vzorčke. Lahko uporabite barvice ali flomastre. Vzorčki se morajo ponavljati. Lahko pa so narisani iz bodoravnih črt, navpičnih črt, cik-cak črt, valovitih črt. Lahko so to majhni krogci ali pikice. Lahko so srčki, poljubno tudi barve, lahko poljubno izbirate. Ko narišemo vzorčke, rokavičko še izrežemo. Rokavička je gotova. So vam všeč vzorčki na moji rokavički? Tako sem svoje rokavičke izdelala jaz. Če si tudi ti izdelal svojo rokavičko, oziroma če si tudi ti izdelala svojo rokavičko, pa jo lahko prineseš pokazati, ko se prideš vpisati v šolo.